Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi je bil moj gost Gal Gliver. Pa prisluhnimo, o čem sva govorila. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Google Podcasts, Anchor, Spotify in na 3x2nv.coffeeride.com. Takole, danes v moji družbi Gal Gliver. Gal, pozdravljen. Uroš, živijo. Ja, Gal, si kolesar kolesarskega kluba Adria Mobil, lesar. Kaj drugega si še, kaj sem pozabil? Ja, v bistvu to je to. Večino mojega prostega časa preživim z zvezki ali pa s prijatelji. Rad berem, gledam filme in to je to. Odlično, odlično. Zdaj, katero knjigo in pa kateri film si nazadnje prebral oziroma si ga ogledal, je kaj takega ostalo v spominu? Glih, par dni nazaj sem prebral knjigo o ženskih možganih. Zelo mi je bila zanimiva knjiga. Kateri film sem pa nazadnje pogledal, je bila pa serija Squid Game. Squid Game, ok. Si jo tudi ti pogledal tako v enem šusu kot večina ostalih ljudi? Ja, v dveh oziroma treh dneh, tako da sem si kar razporedil. Ja, klasika. Odlično. Zdaj snemava podcast Coffee Ride. Kakšno kavo rad piješ? Jo sploh piješ, jo imaš rad? Kakšno je pri tebi? Ja, pijem preveč, če koga druga vprašaš. Espresso, drugače. Espresso, ok. Si jo sam pripravljaš, imaš kak poseben način ali raje v kavarno pa tam uživaš? Najraje imam turško oziroma to je avtomata, ki si jo doma pripravim. Na kolesu pa seveda v kavarni. Odlično, odlično. Zdaj, vsak, ki malenkost spremlja slovensko kolesarsko sceno, mu je lahko jasno, da neko posebno naključje se ni potrebovalo zgoditi oziroma ni bilo potrebno, da si pričel kolesariti, ampak me vseeno zanima, kako je prišlo pri tebi do tega? Si odšel z očetom večkrat ali je prišlo čisto tako spontano po drugi liniji? Ja, v bistvu to je bilo tako, da oče hodil po dirkah in te bližnje, ki so bile v Sloveniji oziroma Hrvaški, Avstriji, sem šel z njim. Tle sem nekje dubil to ljubezen. Drugače pa sam začetek je pa bil, ko je Sandi Papaš pomagal pri gradnji hiše in vsakič, ko je prišel, sem dubil nek nov komplet dresa, tako da nisem imel potem izbire, da ne bi zašel v kolesarstvo. Super. Zdaj, kaj pa recimo te je najbolj navduševalo, ko si spremljal očeta na dirkah? Kaj je recimo bila tista stvar, ki te je na dirkah še mogoče bolj pritegnila? Oziroma, kaj te je najbolj pritegnila, da tako formiram vprašanje? Najbolj všeč mi je bilo, ko so z ekipo kakšno dirko zmagali in to zdo še po dirki. To me je prevzelo. Ok, superca. Zdaj, samega sebe kot kolesarja, kako bi recimo samega sebe opisal? Kako sebe vidiš na kolesu, no, tako? Ja, težko vprašanje. Ne vem. Se znajdeš bolj na klance, se znajdeš bolj v šprintih, kaj recimo ti najbolj ustreza, da greva tako? Najbolj uživam v težkih klancih, dolgih težkih klancih tukaj. V šprintih nisem konkurenčen, to sem tudi letos opazil, da mi pa ležijo klanci, ja. Ok. Zdaj, omenil sem na začetku, in potrdil si, da si lesar, torej lesarski tehnik ali lesar, kako je točno naziv poklica? Ja, zdaj sem na programu 3+2, tako da lesarski tehnik, ja. Lesarski tehnik, ok. Zdaj, katera pa je stvar iz lesa, na katero si recimo najbolj ponosen, da si jo izdelal?
Da lahko recimo da lahko recimo dobijo poslušalci, pa tudi jaz nek uvid, kakšne stvari iz lesa ustvarjaš. Ja, lani sem naredil eno omaro, furnirano, pa pri pouku delamo različne, ne vem, tiče hiške, stolčke, barske stolčke, pa tak. Zanimive stvari iz masive in ivrava. Odlično. Si mogoče razmišljal o kakšni komponenti na kolesu, ki bi jo lahko nadomestil s komponento iz lesa? Ne, mislim, da včasih so sicer, ne, lesena kolesa in to. Tako je, ja. Zdaj pa ne, zdaj pa druga tehnika. Raje iz karbona, kaj ustvariš, ja. Ne? Ok, zdaj... Rekel si, da je recimo tvoja želja, tvoj cilj, da bi nekako z rezultati presegel očeta. Zdaj, to dejansko pomeni, da bi moral dirko po Sloveniji zmagati. Letos si jo odvozil prvič. Kakšni so sedaj občutki, recimo, je v tvoji glavi, da pa to pa bi se dalo zmagati ob pravi podpori ekipe, pa z recimo... pravim treningom, pravo pripravo itd. Sigurno, mislim, da cilj vsakega slovenskega kolesarja je, da osvoji to dirko po Sloveniji, ki je iz leta v leto bolj priljubljena, više kategorija ima in iz leta v leto je tudi več konkurence in se boljši kolesari prihajajo, tako da so cilj še zmeraj ostaje enak. Ok, superca. Si kdaj čutil na kolesu, oziroma pa čutiš kdaj dodaten pritisk, morda zaradi tega, ker je oče bil vrhunski kolesar? Pa niti ne, s tem se, to mi čim daje motivacijo, ne, nek pritisk, oziroma. Delam to, kar mi je všeč in uživam v tem. Superca. Ostajava še pri očetu, pa mogoče je kak tak nasvet ali pa najboljši nasvet, ki ti ga je mogoče dal oče, pa se ga držiš, pa je res tista stvar, ki pa drži kot pribita. Ja, v mladosti mi je večkrat svetoval, sicer se tega ne spomnim, ampak kar me zanima, ga z veseljem vprašam in on mi tudi z veseljem odgovori oziroma pove. Ok. Zdaj, prestopil si od mladincev k članom, tudi rekel si, da se recimo na evropskem prvenstvu, da se je videlo, da imajo kolesarji, ki že vozijo v pol turo, kakšno prestavo več. Kaj točno recimo mi je mogoče tvoj pogled za tisto prestavo več? Je to več treninga, je to mogoče boljša priprava? Kaj recimo bi temu pripisal? Ja, vse danes odločajo malenkosti, tako da boljši trening, boljša oprema, boljši, ne vem, boljša prehrana, vse to se sešteva in na koncu odločajo malenkosti, tako da jaz bi temu pripisal. Ok. Kaj pa kakšni drugi športi? Si jih treniral, te zanima, mogoče te je zanimal kak drug šport, še poleg kolesarstva, ali je to nekako od malega že te osvojilo in ostalo s tabo vse do sedaj pa še naprej? Ja, preden sem začel kolesarstvo, sem treniral nogomet, kar še zmeraj obožujem in rad ga igram in spremljam, tako da bi rekel nogomet. Ok, torej ten slovenski Remko Evenepoel. Ja. Superca, zakon. Katera pa je tista uvrstitev, mogoče na katero si trenutno najbolj ponosen, da si jo dosegel? Je kakšna takšna, ki izstopa med vsemi ostalimi? Ja, če pogledam za letos, to je 11. mesto na evropskem prvenstvu, pa... mogoče 6. mesto na etapi na dirki po Slovaški. To mi bo ostalo spomino. Odlično. Kaj pa zdaj ste se z ekipo vrnili iz priprav, če sem prav informiran.
vedno nekako je takšno vprašanje, torej kakšni so cilji za naprej, ste že začrtali mogoče kaj za sezono 2022 ali pa si mogoče ti sam pri sebi naredil kakšno pombo pri kateri dirki? Ja, cilji ostajajo enaki. Najprej zmagati kakšno dirko druge kategorije, potem pa gledamo naprej. Pri sebi imam pa isto kot lani, teda dirka po Sloveniji pa torej Dolovinija. Te dve dirke so mi glavni cilj sezone. Odlično, odlično. Je mogoče, mogoče pri samem v sebi, ali pa mogoče je to bilo kakorkoli drugače izpostavljeno, je kak aspekt, s katerim se mogoče zdaj največ ukvarjaš, da bi ga izboljšal? Je kakšna takšna stvar, pri kateri vidiš, da pa mogoče malenkost ti še manjka, pa bi bilo treba na tem delati? Ja, sigurno. Veliko je takih stvari, ki jih opaziš na dirki, da ti manjkajo in potem probaš vsakič izboljšati. Ne vem, pri meni je na ravninskih etapah, ko pride do šprinta v ta zadnjih 10 km, ki je v grupi cel kaos, tukaj bi izboljšal pa svojo vožnjo na čas, ker zdaj vidimo, da etapne dirke se dobivajo tudi na kronometer, tako da mislim, da je to pomembna disciplina. Zdaj, zanimivo, da si izpostavil kronometer, no vse zadnje si vseeno bil državni prvak v kronometru 2 leti zaporedoma. Če se prav spomnim iz pregledovanja Pro Cycling Stats. Ja, pri mladincih prvo in drugo leto. No, vseeno. To si sedaj tako rekel. Ja. Vseeno odličen rezultat. Ja, ali? Na slovenski ravni, ko pa prideš enkrat čez na mednarodno raven, pa vidiš, da nisi tako konkurenčen kot v Sloveniji. Razumem. Zdaj, pokrit velodrom, ki je dokaj blizu tebe ali zelo blizu tebe, ne vem točno, kje stanuješ. Ampak ja, koliko recimo to pomaga oziroma bi ti znalo pomagati k izboljšanju recimo kronometra? Jaz bi kle največji plus dal, da greš s kronometr kolesom na velodrom in se na tem izboljša ta pozicija na kolesu. Potem pa sem planiran trening in kle bi se dalo izboljšati. No. Okay. Zdaj z ekipo Adria Mobil vozite kolesa Baso. Moje vprašanje je skoraj v vsakem podcastu, torej kakšno kolo voziš. Je kaj takega, kar izstopa na tvojem kolesu, recimo proti ostalim fantom iz ekipe? Je kakšen takšen detalj, ki si ga pa samo ti dodal? Pa ne bi rekel, meni je všeč klasika in normalno, 2 košarice za bidon in Garmin ter torbica pod sedežom, to mi je za na trening, vse kar rabim. Ok. Zdaj, ko si že omenil Garmin pa vse te stvari tudi z določenimi prejšnjimi gosti sem imel te debate, koliko pa recimo ti daš na to ali pa koliko spremljaš recimo power meter? Je to nek pokazatelj, ki ti na dirki pomaga ali pa te usmerja, ali ko gre za dirkanje, pozabiš na to in greš čisto na občutek? Ne, na kolesu za dirko sploh nima power metra, tako da se s temi podatki pa ne ukvarjam. Na treningu ga pa uporabljam, sicer za te intervale, če imam pa sem vožnjo oziroma tempo trening, pa premaknem ekranček in da me ne moti. Odlično. Zdaj, kakšen pa je recimo tvoj ultimativni coffee ride? Ali pa neka trasa, ki si jo mogoče samo enkrat prevozil, pa ti je ostala v spominu? Ali pa taka, ki jo tedensko prevoziš, pa je tisti res tvoj ultimativni coffee ride? Enkrat oziroma 2-krat na teden si vzamem čas za ta coffee ride, sicer to je 1 uro. Jaz s temu rečem krog na Dolenjske Toplice in Uršna sela. Tako da v Dolenjskih Toplicah se ustavim v kavarni na kavi in potem nadaljujem do doma. To je točno 1 uro, tako da mi je ta coffee ride najbolj všeč. Superca, superca. Za konec še morda kakšna misel,
kakšen nasvet, karkoli pade na pamet, da bi sporočil ali pa povedal poslušalcem, poslušalkam? Ja, bivši mladinski trener v Adrimobil je bil Janez Jagodic, ki je enkrat rekel, da na trening moraš iti takrat, ko se ti ne da, ker ko se ti da, itak greš. In mislim, da je to lepa misel. Definitivno misel zadržati. Odlično. Gal, najlepša ti hvala za ta pogovor. Hvala, Uroš. Galu, še enkrat najlepša hvala, da si vzel čas za pogovor. Če želiš Coffeeright podpreti, odklikaj na www.coffeeright.com / /coffeeshop in z nakupom podpri delovanje podcasta.